Spoštovane gledalke in gledalci, vsi, ki nas spremljate, lep dober večer želim na današnji okrogli mizi, četrtek ob 18. Tema pogovora bo Slovenija mednarodno in pa pogled v zunanje politične razmere. Z menoj je danes prav poseben gost, ki ga verjamem, ni potrebno posebej predstavljati, a vseeno. Gospod doktor Danilo Türk, bivši predsednik Republike Slovenije, diplomat, zaslužni profesor in tudi strokovnjak s področja mednarodnega prava. Doktor Türk je tudi predsednik Club de Madrid, ki je neodvisna, neprofitna organizacija, ustanovljena z namenom promoviranja demokracije in katere člani so nekdanji predsedniki držav in vlad. Lepo pozdravljeni. Dobro večer. Moje ime pa je Nik Prebil, sem poslanec Državnega zbora Republike Slovenije, podpredsednik odbora za zadeve Evropske unije in član odborov za zunanje zadeve in obrambo. Sem redno vpet v mednarodno dogajanje, predvsem iz vidika parlamentarne diplomacije, pa tudi širše. Še nekaj tehničnih informacij, predno prejdemo na vsebino. Dogodek bo trajal nekje približno 1 uro, gledalci pa lahko tako kot ponavadi seveda zastavite tudi vprašanja. Torej, doktor Türk, Slovenija mednarodno. Današnje zunanje politične razmere, bi rekel, so vse prej kot odlične. Svet se nekako še vedno sooča s to pandemijo COVID-19, ki je prizadela pravzaprav vse. Vidimo tudi napetosti med Rusijo in Ukrajino naraščajo. Afrika je od nas pravzaprav zelo oddaljena in tudi Evropska unija kot taka ima določene težave, ki pa se v času teh kriz, kot je COVID, vedno bolj pokažejo kot izrazitejše, ampak nekako nismo in nismo sposobni tega razrešiti. Zdaj, Slovenija je sicer majhna država, ne, a vendar ima v Evropski uniji svoj glas, vprašanje pa je zdaj, ali ga dovolj močno in dovolj intenzivno zagovarja. In glede na te spremembe, doktor Tir, kako se vi počutite v današnji, lahko rečemo, drugačni Sloveniji? Ste mirni in kako v bistvu gledate na situacijo v tujini? Torej, z eno besedo bi rekel zaskrbljeno. Zaskrbljeno zaradi stanja v Sloveniji in pa seveda tudi zaradi stanja na mednarodni ravni, v mednarodni skupnosti. Mislim, da je ta sedanja pandemija COVID-19 odkrila vse slabosti družbe, ne samo slovenske, tudi marsikatere druge in mednarodne skupnosti. Če najprej rečem nekaj o mednarodni skupnosti, bi rekel, da se je tu izrazito pokazala šibka koordinacija oziroma pomankanje koordinacije v boju proti COVID-u. Tukaj se je pokazalo veliko nacionalizma, celo okrog cepiv, ne, tako imenovani cepilni nacionalizem je prevladoval nad vsem drugim. Pokazalo se je veliko pohlepa po denarju, poglobile so se razlike v socialnem položaju znotraj državo in razlike v položaju na mednarodni ravni. Če ste poslušali to, kaj je sporočila organizacija Oxfam nedavno mednarodnemu temu svetovnemu ekonomskemu forumu, ne, tu se je izjemno koncentriralo bogastvo in izjemno povečala razlika med revnimi in to peščico najbolj bogatih na svetu. Skratka, imamo en fenomen, ki je brez precedensa v novejši zgodovini, ki je močno poglobil probleme in jih tudi močno pokazal. Zdaj, v Sloveniji je seveda podobno, ne? V Sloveniji so vsi ti fenomeni izraženi in hkrati imamo precej resno nazadovanje v demokraciji, kvaliteta demokracije upada, potem sam politični diskurz, kot pravimo, ne? Politična razprava postaja čedalje bolj nekulturna. In vsekakor je to povezano še seveda z zelo zaskrbljujočimi tendencami na področju vladavine prava, omejevanje in poskusi podrejanja pravosodnega sistema izvršni oblasti. To spet ni samo slovenski fenomen, to se dogaja marsikje po svetu. Pri nas je izrazit in številni drugi problemi se kažejo v vseh svojih razsežnostih. In zdaj, v tem položaju imamo zdaj tudi volitve, zelo blizu in volitve so vedno čas, ko se te razlike še bolj vidijo in ko je pravzaprav poskus napraviti nekaj novega, največje vprašanje, največja naloga, najtežje in seveda zaenkrat še ni videti, kako se bo to v Sloveniji naredilo, če se bo, ne? In zaradi tega sem zaskrbljen.
Hvala lepa. Dali ste mi pravzaprav odlično istočnico za najeno naslednjo tematiko, ki se pravzaprav dotika razmer doma. Omenili ste tudi to mednarodno koordinacijo in tudi koordinacija znotraj Slovenije smo videli predvsem med COVID-om, je bila šibka, je bila nekako zmedena, ljudje niso dobili pravočasno in tistih informacij, ki jih potrebujejo. In potem ne nazadnje tudi dogodki, bodi si vezani zgolj in samo na vlado ali samo dotične osebe v vladi. In eden od teh je recimo informacija, ki nas je nekako se dotaknila pred tednom dni in to je bila izjava predsednika vlade o tej postavitvi predstavništva s Tajvanom za indijsko televizijo. In ta izjava pravzaprav ni presenetila samo nas, tudi Kitajsko in ne nazadnje videli smo odzive držav Iberskega polotoka. In tudi jutri bo recimo odbor za zunanjo politiko v državnem odboru to obravnaval na zaprti seji. Ampak jaz opažam, da je to zgolj eno od dejanj, ki so pri trenutni izvršni oblasti nekako problematične. Če pogledava to Twitter čestitko Trumpu, ki smo videli, potem je bil kasneje poraženec ameriških predsedniških volitev, pa da ne omenjam prepirov s tujimi voditelji, evropskimi poslanci. Znani so tudi ti napadi na medije, ki jih kar nekako ni videti konca in kot ste omenili tudi težava z vladovino prava. Jaz pa nekako vidim to, da gre tudi za spremembo usmeritev naše zunanje politike. Na nazadnje vidimo to ostro približevanje višegrajski skupini, ki pa ima določene težave s spoštovanjem temeljnih vrednot Evropske unije. Zdaj, vi kot strokovnjak mednarodnega prava in seveda nekdani predsednik republike, kjer ste se redno srečevali z visokimi predstavniki držav, kako vi vidite trenutno slovensko zunanjo politiko? Kakšna je pravzaprav naša pozicija v mednarodni skupnosti glede na videno? Torej, našteli ste kar veliko različnih vprašanj, ki imajo vsa en skupni imenovalec. Ne? To je spreminjanje slovenske zunanje politične orientacije. Zdaj, veste, Slovenija, če ostanem najprej samo pri Višegradu, ne, Slovenija že dolgo dobro sodeluje z višegrajskimi državami. To nikoli ni bil problem. V času, ko sem bil predsednik republike, sem imel veliko kontaktov s predsedniki višegrajskih držav. Bil sem tudi njihov častni gost na eni od njihovih vrhunskih konferenc v Sopotu na Poljskem. In seveda, vsi ti odnosi so tekli dobro, premočrtno, gospodarsko sodelovanje se je izboljševalo, politični kontakti so bili dobri, odprti vprašanj ni bilo in jih tudi kasneje ni bilo. In zdaj seveda, stvari so se spremenile znotraj zlasti dveh držav članic, pravi Mađarske in Poljske. In tisto, kar se je v Sloveniji zgodilo, je precej izrazita in razvidna navezava slovenske vlade, njenega predsednika, na njegovega mađarskega kolega in tudi na Poljsko. In to seveda ustvarja vtis, da Slovenija nenadoma postala advokat Mađarske in Poljske v Evropi in nasploh, da se je izrazito približala vsemu tistemu, kar zaskrbljuje Evropsko unijo in druge, ko gre za vprašanja Mađarske. Recimo, vi veste, da predsednik Biden ni povabil na Mađarske na nedavno konferenco o demokraciji, ne, decembra lani. In seveda to ustvarja dvom glede Slovenije. In ta dvom gre zelo daleč. Če sem nedavno gledal neko francosko internetno oddajo o vzhodni in srednji Evropi, kjer so Slovenijo kratko in malo prišteli k Poljski in Mađarski. In seveda ta vtis, ta optika izkazuje nekakšno spreminjanje zunanje politične orientacije. In zunanja politika ni prvenstveno odvisna od deklaracij, ki jih imamo. Odvisno je od serije konkretnih dejanj. In ta konkretna dejanja so ustvarila vtis, ki je zaskrbljujoč. In zdaj seveda, od tu je treba še marsikaj drugega povedati, recimo, ne, twitterska politika. Ne. Veste, twitterska politika je ravno tako politika kot vsaka druga. In če nekdo reče, pa dobro, se je samo tweet, ne, pa to je osebno mnenje, je treba takoj povedati, ne, to ni tako. Karkoli reče predsednik vlade, ima politični učinek, ne glede na medij, v katerem je ta njegova izjava objavljena. Ne. In njegov tweet okrog Trumpove zmage in njegovi cinični komentarji na račun izvoljenega, uspešnega, ne, uspešno izvoljenega predsednika Združenih držav Amerike so povzročili
izjemno količino posmeha po svetu. In potem tudi nek komentar, ki sem ga prebral v Financial Timesu, ki pravi, ja, to je smešno, kar smo videli, ampak je tudi zaskrbljujoče, ker kaže, da nekateri politiki v Evropi, vzhodni Evropi, računajo na Trumpa v prihodnje. Računajo, da bo Trump na ta ali oni način ostal in da bo potem seveda v nekem, neki prihodnosti on tisti, ki bo pomagal pri uveljavljanju tega tipa politike, kakršnega je on zastopal in kakršnega recimo na Mađarskem zastopa Viktor Orban. To je zelo zaskrbljujoče. In seveda kulminacija vsega tega je njegov televizijski intervju za indijsko televizijo pred kratkim, ki pa je bil šokanten. Ta intervju je bil seveda izjemno problematičen in je naredil nekaj, kar je povzročilo Sloveniji že zdaj resno škodo. Jaz mislim, da je bil za predsednika vlade izjemno neodgovoren in škodljiv za Slovenijo. Neodgovorno ravnanje predsednika vlade in škodljiv za Slovenijo. Tu bi rad ilustriral to oceno samo z eno ilustracijo. Kot veste, je Kitajska reagirala na ta intervju z oceno, da gre za nevarno izjavo. Ta element se mi zdi zelo važen, da je to nevarna izjava. No in zakaj se njim zdi in zakaj oni ocenjuje to nevarno in da bodo temu primerno tudi delovali? Prvič je to nevarno zato, ker ustvarja dvom v resnost Slovenije, ki je od samega začetka svoje neodvisnosti in diplomatskih odnosov s Kitajsko ravnala po načelu ene Kitajske. To je bil tisti osnovni politični princip, ki smo ga takrat potrdili, sprejeli in smo se ga ves čas držali. Nenadoma ga zdaj ni več. Nenadoma se je zdaj ta princip nekako izgubil. In po drugi strani, in to je tisto, kar je še bolj problematično, povezovanje ideje o nekem uradu, nekem predstavništvu Tajvana z vprašanjem samoodločbe Tajvana. To je tisto, kar je nevarno. In tu se ustvarja vtis, da Slovenija tu ravna po navodilih nekih političnih krogov v tujini, da jo nekdo pošilja po kostan v žerjavico. To je ta vtis, ki je nastal. In zdaj Kitajska to vidi kot eno politiko, ki ima ozadje v silah, ki seveda želijo konfrontacijo s Kitajsko, ki pa same ne morejo tega tako početi. Recimo, če bi Združene države Amerike kaj takega rekle, bi to povzročilo hudo napetost, mogoče celo vojno. Medtem, ko če rečejo to male države, kot je Litva, kot je Slovenija, potem seveda posledice le niso tako hude, ker te države ne morejo povzročiti velike nevarnosti, vendar pa se razumejo kot nekaj, kar je motivirano so strani močnejših. In to je povzročilo tudi precej začudenja v Evropi in jaz to povem zato, ker vem, jaz sem slišal to od diplomatov, da ne razumejo, kako lahko Slovenija kaj takega izjavi in da se čudijo, da je en dan predsednik vlade z enim stališčem, takoj naslednji dan predsednik republike z drugim in da to seveda meče čudno luč na Slovenijo in verodostojnost njene politike. No, to je zdaj ta problem in jaz mislim, da problem resen in kot veste, jaz sem vedno bil za to, da se to vlado zamenja. Ta vlada dela veliko škodo in jo je treba zamenjati. No, bil sem tudi podpornik, kot mnogi drugi v Sloveniji, interpelacije in pa seveda tudi poskusa konstruktivne nezaupnice. Žal tisto ni uspelo, jaz upam, da bodo volitve zdaj sanirale situacijo. Strinjam se z vami, no, volitve so tiste, ki vsekakor v naši državi bodo pokazali, kaj ne nazadnje želijo ljudje in ali si želijo spremembe, sploh glede na videno. Zdaj, ko ste omenili v bistvu to spremembo orientacije, to je v bistvu vse to, kar ste sami našteli in jaz opažam, da to ne odražajo zgolj in samo dejanja predsednika vlade ali pa v nekem primeru tudi drugačnega odziva tako predsednika republike kot recimo ministrstvo za zunanje zadeve tisti naslednji dan, potem seveda, ko so mediji spraševali, praktično nekako ni vedelo, kako naj odgovori. Tudi samo je reklo, zagovarjamo načelo ene Kitajske, tako da v bistvu me res zanima, kako bomo te zadeve na odboru razjasnili. A vendar,
Ta sprememba orientacije se sedaj kaže tudi v nekih strateških dokumentih naše države. Mi smo včeraj obravnavali prenovljeno strategijo zunanje politike Slovenije, sicer vladni dokument, ampak kljub nekim delom, ki se logično nadaljujejo, seveda od tega, kar smo imeli prej, pa je noter zelo dobro zaznati približevanje ideologiji te največje vladajoče stranke v naši državi in tukaj se zelo dobro začuti ta odmik oziroma po njihovo spoštovanje drugačnih pravnih sistemov od posameznih držav članic in nas. Javno povem, da so se vse države članice zavezale za vstopom v Evropsko unijo, da bodo v primeru kolizije med pravoma spoštovale pravo Evropske unije, ki je nad pravi držav članic. In v bistvu v teh dokumentih vidimo tudi odmik od te neke liberalne demokracije, ki jo ima Evropska unija oziroma je tudi Slovenija z dokumenti se želela temu približati. Torej, jaz opažam, da marsikaj tudi zapišejo, izvajajo pa ravno drugačno smer in tudi sam opažam oziroma sem tudi sam zaskrbljen, ko vidim te spremembe v takih strateških dokumentih. Vi vidite morda to kot poskus spreminjanja celotne zunanje politike Slovenije ali gre v enem delu še vedno zgolj samo za ideološke vidike te največje vladne stranke? No, ideološki pogledi so politika in tu me skrbi zlasti, če ostanemo na terenu politike, naslednja značilnost. Ne? Večkrat slišimo v izjavah predsednika vlade in stranke, ki vodi to vlado, da imajo države Srednje in Vzhodne Evrope neko posebno zgodovinsko izkušnjo, ki jim daje pravico, da drugače ravnajo. In tisto drugačno ravnanje pomeni v bistvu podrejanje pravosodja izvršni oblasti. Ja, to je nedopustno, to je v osnovi nedopustno. Ne? In zaradi tega je nastal tudi spor med Poljsko in Evropsko unijo ter Mađarsko in Evropsko unijo. Kajti izvršna oblast si pravosodja ne sme podrejati. In če izvršna oblast to počne, naprimer s tem, kot vidimo pri nas, ne, postopno, ne, da recimo pri proračunu, ki raste, demonstrativno zmanjša sredstva za pravosodje, je to zelo očiten izraz poskusa podrediti pravosodje izvršni oblasti. In tukaj imamo en resen politični problem. Zdaj, seveda mi bomo lahko imeli veliko razprav o pravu Evropske unije in o razmerju med pravom Evropske unije in pravom držav članic in to bi zahtevalo poseben čas in posebno razpravo. Ampak tisto, kar je bistveno, je politično. In politična značilnost, ki je tu bistvena, je ta, da si pač izvršna oblast, vlada želi podrediti pravosodje. In seveda poleg tega tudi podrejanje medijev, podrejanje družbe v celoti. In to je zaskrbljujoče. Spet, ni to samo problem pri nas in ni to problem samo v srednji ali vzhodni Evropi. Sem nedavno prebral en zanimiv prispevek o neki razpravi, ki je bila na univerzi v Oxfordu, kjer je eden od vrhovnih sodnikov britanski prišel pripovedovati, kako imajo v Britaniji težave s tem, ko vlada svojim ravnanjem jemle tisti prostor, ki bi ga moralo pravosodje zasedati s svojimi odločitvami. Ne? Se pravi, tukaj imamo en problem, ki je širši, ki je izražen marsikje, ampak pri nas je izražen na en zelo problematičen način in mi moramo biti seveda odgovorni do naše ustavne ureditve, do naše politične filozofije demokratičnega razvoja in moramo to tendenco znati ustaviti. Tukaj se z vami popolnoma strinjam. Zdaj, če grem za trenutek še malenkost nazaj, prej ste omenili, da seveda te neprimerne, pa tudi včasih žaljive izjave kažejo že neke tendence na nazadnje, tudi to škodljivost do države. Videli smo odziv gospodarstvenikov, da so tudi nekateri posli že prekinjeni zaradi teh izjav, ampak Slovenija je imela slabe pol leta nazaj neko pomembno vlogo v Evropski uniji. Namreč zaključila je drugo predsedovanje Svetu Evropske unije. In kljub temu prilagajanju, ki smo ga imeli zaradi COVID-a, pa je tudi to predsedovanje bilo zaznamovano s številnimi neprimernimi, če se lepo izrazim, izjavami predsednika vlade. In ne glede na to, no, da se je
tudi pri tem predsedovanju seveda premaknilo na ravni delovnih skupin in trialogov, tako kot pri vsakem, tudi naš parlamentarni del recimo je bil dokaj uspešen, pa vendar ste vi v svoji karieri kot diplomat kdaj videli kaj takega, kar je tudi podpredsednik Evropske komisije Timmermans takrat označil kot najbolj kontroverzen začetek katerega koli predsedovanja. Je to diplomacija sploh že kdaj doživela na tak način, kot to vidimo sedaj? Verjetno ne, no, ampak veste, diplomacija doživela že marsikaj in mi moramo biti predvsem zaskrbljeni zaradi naših lastnih interesov, naše lastne potrebe, da slovensko znanje politiko razvijamo skladno, da razvijamo tako, kot smo uspešno razvijali vsa ta desetletja. In tu, mislim, bi bilo treba opozoriti na nekaj. Ne? Od samega začetka je bilo jasno, da bo predsedovanje Slovenije lahko dobro, zelo dobro opravila na delovni ravni. Ne? Na ravni diplomacije, na ravni stroke, na ravni parlamentov in tako dalje. Ne? Tu Slovenija, veste, je dovolj razvita, dovolj opremljena, ima dovolj sposobnih ljudi in to lahko zelo dobro opravi. In to se tudi pokazalo. Hkrati je Slovenija v tem času v nekem političnem stanju, v katerem nastajajo nepredvidljivi pojavi, da tako rečem. Ne? In seveda to izjavljanje pri recimo predsednika vlade v zvezi z raznimi vprašanji, on je bil tudi recimo se je lotil kritike Georgea Sorosa na izrazito antisemitski način, lotil se je nekih razprav okrog Irana na način, ki je oviral pogajanja, ki potekajo z Iranom ta čas in v obeh primerih so ga morali popravljati, da ne rečem, demantirati predstavniki Evropske unije, češ, ne, predsednik slovenske vlade ne govori v imenu Evropske unije, on govori v nekem imenu, ki ni Evropska unija, bodi si slovenskem ali pa lastnem. Ne. To so seveda zelo nenavadne stvari, ki se v mednarodni skupnosti ne dogajajo pogosto in zlasti ne v Evropi. In jaz sem slišal od diplomatov, veste, to ni tako, da bi zdaj rekel, tu govorimo o neki svoji predstavi ali pa svoji oceni, ne. Slišal sem diplomatov, ki so rekli, veste, mi imamo hud problem z razumevanjem Slovenije, ki ima odlične diplomate, ki ima misijo v Bruslju, ki odlično koordinira vse dejavnosti, ki so potrebne. In potem slišimo nenadoma izjave predsednika vlade, ki pa ustvarjajo popolnoma drugačen vtis. In seveda to razhajanje, ta diskrepanca je politični problem Slovenije in treba ga je seveda priznati in ga rešiti. Ja, ravno to naj upelje v bistvu na naslednje vprašanje o usklajenosti zunanje politike v naši državi. Ne. Mi smo videli mnogo in teh izjav in teh neprilagajanj in kljub temu, da se z vami popolnoma strinja, da Slovenija svojo vlogo lahko odigra na vrhunski način v Evropski uniji in tudi v svetu, ne nazadnje, smo se v teh zadevah dobro izučili in imamo kvalitetne diplomate, tudi sam sodelujem z njimi in opažam njihovo delo. Pa vseeno morda menim, da je tako za Slovenijo kot za Evropsko unijo izrednega pomena njena skupna zunanja in varnostna politika. Element, ki bi po mojem mnenju moral biti odziven, enoten predvsem in pa učinkovit, pa vseeno opažamo tudi na ravni Evropske unije, da je vse prej kot to. Ne? Mi v LMŠ smo v program zapisali zelo jasno, da mora Slovenija glavni poudarek v bodoče nameniti sozvočju zunanjo politiko Evropske unije in se zauzemati za skupno dobro, seveda ter nuditi Evropske unije oziroma v okviru zmogljivosti Evropske unije podporo tudi v okviru skupne varnosti in obrambne politike, tukaj imam seveda v mislih predvsem NATO. In kljub temu, da so države članice Evropske unije seveda suverene in avtonomne, pa se vendar prepogosto dogajajo te samostojni neenotni odzivi držav članic, ki pa vodijo potem k neenotnemu odzivu v bistvu celotne Evropske unije. Jaz menim, da bi si morali prizadevati za bolj enotnejši glas Evropske unije. Se morda motim? Ja, gledajte, prav gotovo bi prizadevanje moralo biti in prizadevanja gotovo so. Ampak treba je realistično oceniti stanje Evropske unije. Evropska unija ni država. Evropska unija je še vedno organizacija suverenih držav in med njimi prihaja do razlik. Včasih prihaja do razlik tudi med državami prvotnimi članicami Evropske unije, tudi tisto, kar mi imenujemo jedrne države. Ne? Recimo, spomnimo se Libije.
Tam sta imeli Francija in Italija popolnoma nasprotna pogleda. Nemčija je bila veliko bolj zadržana od Francije. Ne? Ja se spomnim, takrat sem bil še predsednik republike in seveda probleme z Libijo predvsej dobro poznam. Nekoč, ko sem bil v varnostnem svetu, sem predsedoval sankcijskemu odboru za Libijo, tako da sem te fenomene spremljal kar dalj časa. In seveda videl sem, ne, da je v Evropi nastalo eno razhajanje, da so različna mnenja. Nekaterim državam seveda to ni bila zelo pomembna tema. Tiste, ki so pa razumele pomen libijskega problema, so imele različna mnenja. Ne? In med Italijo in Francijo, kot rečeno, razhajanje, Nemčija zadržana, tudi jaz sem svetoval zadržan pristop. Seveda, prevladal je na koncu pristop, ki je porušil Libijo, povzročil poplavo orožja iz Libije po Sahelu in Zahodni Afriki in je destabiliziral eno tretjino Afrike. In zdaj, seveda, tudi to so problemi, ki jih Evropska unija ni bila sposobna dobro rešiti. In zdaj, vprašanje za Slovenijo je naslednje. Ne? Mi seveda imamo močan interes za poenotenje v okviru Evropske unije in zato, da tudi, in tu bi posebej poudaril, kaj prispevamo k temu poenotenju, tam, kjer bi to lahko naredili. Ne? In to je, bi morala biti ena pomembna naloga diplomacije. Ne? Mi se zavzemamo za enotnost in bomo uporabili pač naše skromne možnosti, da prispevamo k tej enotnosti. Ne? Ne bomo pa vedno tega mogli narediti, to moramo razumeti. Ne? Ampak truditi bi se morali za to in ne se priključevati potem tistim, ki so bolj ekstremni. Ne? In zdaj seveda, če pogledamo situacijo danes, ne vidimo, da imamo okrog Ukrajine na eni strani poljsko-baltiške države, ki nastopajo precej ekstremno. Na drugi strani imamo Nemčijo, ki nastopa precej bolj pomirjujoče. Imamo Francijo, ki poskuša svojimi inicijativami premagati te probleme in sprožiti komunikacijo. In do neke mere je tudi že uspela. No in seveda, kje je tu zdaj vloga Slovenije? Po mojem mnenju bi morala ta vloga Slovenije biti tam, da nekako pripeljemo te različne struje skupaj in pomagati pri tem. To se ni treba dosti javno izpostavljati, lahko se to dela zelo diskretno, lahko se uporablja pač mehanizme, ki so za to na voljo, tudi bilateralne dogovore, ki jih imamo, recimo imamo neke dogovore o strateškem sodelovanju, ne? Recimo s Francijo. No, tu bi zdaj bila dobra prilika, da se tu nekako povežemo in vidimo, na kak način bi pomagali k temu, da Evropa zavzame prič, kolikor je mogoče enoten pristop, drugič, kolikor je mogoče realističen pristop in predvsem racionalen pristop, ker je veliko iracionalnega v vsem tem ustvarjanju psihoze okrog Ukrajine in tu bi se lahko Slovenija angažirala. Skratka, jaz se strinjam, ne, z vašo temeljno oceno, ne, v interesu Slovenije je skupna enotna politika, skupna, kolikor je možno, enotna, kolikor bi bilo idealno, ne. In seveda za to je treba nekaj narediti. Ampak treba je tudi realistično upoštevati stanje in vedeti, da vedno to ne bo šlo. Ne? Ampak kolikor je mogoče, je treba poskusiti. Ja, hvala lepa. Sej, predno greva na vprašanje, ki ste ga v bistvu že načeli. No, ta enotnost, ne, v bistvu se morda pri vprašanju sedaj do Rusije vseeno v neki meri kaže, da je Evropska unija vseeno nekako zmožna je tu en enoten odgovor in se pravi se tudi usklajevati v okviru teh držav, seveda, ki pripadajo tudi zvezi NATO. Vendar največ izzivov, ne, tako Evropske unije kot tudi Slovenije, v bistvu dan danes izhaja iz področja zunanjih zadev. In vi, kot ste dejali, ko ste bili vrsto let veleposlanik Republike Slovenije pri Združenih narodih in ste spremljali te razmere na Bližnjem vzhodu, mnogi vidijo poraz NATO in s tem tudi Evropske unije, se pravi tistih članih seveda, ki v NATO sodelujejo, v misiji Afganistan. Skupno smo ustrajali pravzaprav 20 let po želji, da bi izboljšali družbo, da bi izobrazili ženske in otroke, pa smo sedaj priča neki veliki regionalni katastrofi, če lahko to rečem. Vsi ti napori, ki so bili dani, so bili uničeni. Menite vi, da je bil
umik sil iz Afganistana napaka v strateškem pogledu do tega azijskega predela ali morda neizogibno dejstvo tudi glede na naraščajoče razmere v Siriji in Libiji danes? No, mislim, da je bil posledica nekaterih zelo močnih faktorjev. No, jaz sem seveda imel precej opravka za afganistansko krizo kot pomočnik generalnega sekretarja Združenih narodov v letih 2000-2001 in 2002. In bi rad spomnil na eno stvar, ki sem jo sam doživel. Ne, to ni ocena, to je moje pričevanje, da tako rečem. Tam nekje konec leta 2001 je prišel v New York takratni generalni sekretar NATO Lord Robertson. In on je rekel Kofiju Ananu, jaz bil na tem sestanku, veste, NATO je v eksistenčni krizi. Mi moramo nekaj narediti, kajti če ne bomo šli skupaj v Afganistan, bo NATO razpadel. In zaradi tega nam je veliko do tega, da gremo, ampak ker je to tako daleč stran od našega neposrednega območja, ne, to je out of area, kot pravijo, zelo izrazito daleč stran od nas, potrebujemo avtorizacijo Varnostnega sveta Združenih narodov za to akcijo. Ali mislite, da bo to mogoče? Kofi Annan je seveda skrbno odmerjeno, ampak v bistvu z velikim zadovoljstvom rekel, da, mislim, da je to mogoče in mi bomo potrebovali torej resno oboroženo prisotno za zagotavljanje varnega okolja za spremembe v Afganistanu. Treba je vedeti, da se je pred tem končala Bonska konferenca, ki je uredila politično usmeritev Afganistana in potem je sledila ustavodajna skupščina v Afganistanu, ki je dala ustavni okvir. In seveda uresničevanje tega ustavnega okvira je zahtevalo zagotavljanje varnosti. In zato varnost je se prostovoljno javil NATO v skrbi, da prepreči svoj razpad. To je tako bilo. Ne? In potem je seveda dobil avtorizacijo Varnostnega sveta, poslal sile v Afganistan in prvi dve leti je izgledalo, da bo počel točno to, za kar je bil avtoriziran. Potem pa je prišla vojna v Iraku. Potem se je fokus spremenil. Vodilne države NATO so se posvetile Iraku, zanemarili Afganistan in v Afganistanu so se začele dogajati zelo neprijetne stvari. Korupcija na strani miru in zelo, rekel bi, neodgovorna uporaba sile na strani zagotavljanja varnosti. Od takrat naprej se potem kopičijo te žrtve med civilisti, teroristični napadi in tako dalje in potem je Afganistan enostavno zdrsel v naslednjo fazo katastrofe. In potem na koncu, ne, se pravi, zdaj zadnja leta so Združene države Amerike naredile še eno stvar. Začele so se neposredno mimo afganistanske vlade pogajati s talibi v Dohi, v Katarju. Ne, v želji, da dosežejo dogovor, ki jim bo omogočil umik. Ne, to je začel Donald Trump. In seveda, ko se je to zgodilo, je bila uničena legitimnost vlade afganistanske. Ne? Zakaj bi se talibi pogajali z vlado, če se pogajajo s tistim, ki ima orožje? In čisto na koncu je prišlo še do tega katastrofičnega in kaotičnega bega NATO od tistih držav, ki so še ostale takrat iz Afganistana lansko leto. Ne? In vse to je ustvarilo vtis, da je NATO zašel v hudo krizo. V bistvu je to hud problem. Zdaj, seveda, ta se toliko ne vidi, če o njem ne govorite, ampak danes je Afganistan pred največjo humanitarno katastrofo v zgodovini. Milijoni ljudi lahko jutri začnejo umirati v Afganistanu. Afganistan je še vedno pod sankcijami, talibska vlada ne more kupovati hrane na mednarodnih trgih, ker nima denarja, ker je ta denar blokiran, kolikor ga je, nadaljne pomoči ni in vsa ta pogajevanja, ki se zdaj dogajajo, ustvarjajo katastrofo. No, generalni sekretar Združenih narodov Guterres je ravno te dni govoril o tem in roti vodilne sile sveta, da vendarle deblokirajo sredstva, ki so na voljo, da bi na nek način z eno posebno, obširno humanitarno akcijo rešile problem. In seveda tu imamo zdaj eno značilnost, ki je mi v Sloveniji ne smemo spregledati. Ne smemo spregledati, da je prišlo do enih hudih problemov za NATO, da je prišlo do enih sprememb, znotraj katerih je potem seveda tudi razumljivo, da
Rusija zdaj poskuša revidirati nekatere stvari, ki so pač nastale v 90-ih letih v času, ko je Rusija bila izredno šipka. Ne? In tu potem dodaten razlog za zaostritev okrog Ukrajine, ki jo vidimo v zadnjih mesecih. Sedaj bova, kot ste pravzaprav začeli, nekako šla tudi na Ukrajino, a vendar bi se za trenutek še vedno osredotočil na Afganistan. Ta humanitarna kriza, ki smo jo pričali, je vseeno, veliko po občutku, ki ga imamo v Sloveniji, sploh sedaj zaradi tega COVID-a, nekako odmaknjena, je del, ki se nas ne tiče na nek način. Jaz mislim, da se nas vseeno te zadeve močno tičejo tudi iz okvira tega, da smo tam nekako v okviru NATO sodelovali skoraj 20 let. Namreč humanitarne krize, pa ne zgolj v Afganistanu, humanitarne krize vidimo po praktično večjem delu tega azijskega predela, tudi Afrika, in vse to ima vplive na Evropsko unijo. Vidimo potem, da praktično Evropska unija vedno tista, ki na koncu rešuje nekako težave, ki jih povzročijo drugi. Ampak kljub temu, v Afganistanu smo bili so bile nekatere članice Evropske unije, sploh tiste, ki so v okviru Zveze NATO. In jaz sem bil teden dni nazaj na sedežu NATO v Bruslju in jaz mislim, da se NATO zdaj zaveda, da je nujen trenutek, ne čas, ampak nujen trenutek za to, da se modernizira, za to, da se si jasno zada, kaj je njegova strateška naloga in tudi to, da so njegove odzivne zmožnosti hitrejše. In morda s časoma bomo prišli do tega, da bo NATO v bistvu del tega, kar smo si želeli, torej, da je neka skupna, neko skupno zavezništvo, ki je odzivno. Menite, da lahko NATO, bodi si širitvijo, bodi si z notranjo reorganizacijo, postane tako učinkovit, kot si je zadal morda na začetku, pa to ni postal? Poglejte, jaz mislim, da tu ne gre za vprašanje učinkovitosti. NATO ima največje obrambne in oborožitvene potencijale na svetu in ključno vprašanje je politično. Ključno vprašanje je, ali NATO določa, sprejema pravilne politične odločitve. NATO bi moral vedeti, da se je podal v Afganistan v izredno tvegano okolje in bi moral takrat, ko so se stvari začele dogajati narobe, biti sposoben revidirati svoj pristop. Na nek način doseči, da bi se odgovornost prenesla na afganistansko oblast v čim večji meri. To se ni zgodilo. In zdaj seveda vedno se bo dalo reči, dobro, ni bilo mogoče. Prav gotovo te stvari nikoli niso lahke. Ampak potrebna je pravilna politična usmeritev. NATO je bil torej v Afganistanu poražen in izrazito neuspešen. NATO je bil neuspešen v protiterorističnih aktivnostih. In zdaj seveda NATO mora pošteno razmisliti, kaj je pravzaprav njegova vloga. Nekoč je bil NATO obrambna zveza in to na popolnoma jasno določenem geografskem območju. In v tistem času je seveda svojo vlogo izvrstno odigral. No, potem je moral stopiti zunaj tega območja v Bosno in Hercegovino in kasneje na Kosovo, v svoji neposredni soseščini in tam je na nek način še danes in problemi niso rešeni. Zato mislim, da bi bilo zelo dobro NATO-vo misijo nekako definirati v realnem smislu, realističnem smislu. Nobenega smisla nima, da NATO postaja ali poskuša postajati nekakšen svetovni policaj. Če bo to poskušal, ne bo uspel. Tudi največji vojaški potencijali za kaj takega danes ne zadoščajo in tudi niso smotrni, niso politično smotrni. Njihova uporaba na ta način ne bi bila politično smotrna. Tako da v tem smislu je seveda neka reforma NATO potrebna, ampak predvsem se mora zgoditi na politični ravni in predvsem mora priti do tega, da bo NATO počel tisto, za kar je in ne tisto, za kar ni. Strinjam se z vami popolnoma sploh v delu, ko govorite o temu, da se moramo prilagajati. Jaz sem namreč tako razumel vaš odgovor, ker brez prilagajanja pač v tem svetu hitrih sprememb nekako ne bomo uspeli. In v okviru tega zagotavljanja miru, ki je bil seveda največja želja vseh zaveznic v Afganistanu, pa opažamo, da je ta mir ne samo v tem predelu, ampak pravzaprav po celotnem svetu vedno bolj ogrožen. In trenutno se na pravzaprav meji Evropske unije kažejo ta močna trenja med Ukrajino in Rusijo. Mi sedaj opažamo že nek
ki teden dni, mogoče celo malo več časa, namestitev ruskih sil v Belorusiji, pa sedaj vojaško pomoč v Ukrajini. ZDA in zaveznice NATO so že napotile vojake v bližnje države. Kaj je po vašem mnenju vzrok vsega tega dogajanja? Se je oboroženemu konfliktu v tem predelu sploh še mogoče izogniti? In pa kako? Ker Evropska unija verjetno se ne bo morala umakniti od nekega odziva, če bo prišlo do najhujšega. Ja, gledajte, jaz mislim, da vojna ni neizbežna. Vojna je mogoča, ni pa nujna. In tudi v tem trenutku še ne zgleda verjetna. V tem trenutku, veste, ima Rusija vendarle še premalo sil na mejah Ukrajine, da bi si lahko privoščila neko široko ofenzivo proti Ukrajini v celoti. Spomnimo samo, da so Združene države Amerike imele v Iraku leta 2003 približno 200 tisoč mož, ne, angažiranih v vojni, s silo, ki je bila precej manjša od ukrajinske. Skratka, tu mislim, je treba biti previden pri ocenjevanju, kaj je možno glede na razporeditve sil. Tako da to je en vidik, ki bi zahteval še malo več premisleka. Da ne bi zašli v nekakšno spiralo, ne, napovedovanja, kako je vojna neizbežna in ker je pač neizbežna, se bo pa potem res morala zgoditi. Tu je še prostor za diplomacijo in prav te dni smo videli, da ta prostor niti ni tako majhen ali tako nepomemben, kajti glavno je, da so se začeli dogovori. Dogovori so se začeli na obeh točkah, se pravi, ko gre za vprašanje vzhodnega dela Ukrajine, Donetska in Luganska. Ne? Tu je inicijativa te normandijske četverice začela ponovno delovati. Dalj časa ni delovala, ampak zdaj se je začelo. In to je treba spodbujati. Treba je spodbujati izpolnjevanje sporazumov iz Minska. Treba se spomniti, da je drugi sporazum iz Minska iz leta 2015 dobil potrditev v Varnostnem svetu Združenih narodov. To se pravi, to je obvezujoča skupna platforma vseh, tudi članic NATO, ne, ki morajo pomagati pri tem, da se to, kar je tam zapisano, uresničuje. In tisto je, poleg prekinitve spopadov, premirja in podobnih vojaških reči, tudi na koncu koncev avtonomija Donetska in Luganska. To je tisto, kar je Ukrajina hotela preprečiti in kjer je imela neke razumevanja zunaj, ampak to se ne bo išlo. In tu je treba najti način, najti eno pot naprej. No, to je, kar zadeva Donetsk in Lugansk, kjer so se stvari začele. Stvari so se začele tudi na širši fronti odnosov med Združenimi državami Amerike, NATO na eni strani ter Rusijo na drugi strani in glede ukrajinske situacije v celoti. Mislim, da je dobro, da je ta pisna komunikacija stekla. Ta sveda ni zadovoljiva in ne more biti zadovoljiva, ampak je začetek nečesa, kar daje upanje in zaradi česar mislim, da moramo vztrajati, da vojna ni neizbežna. In zdaj, če pogledamo ta proces takole malo bolj dinamično, ne, je situacija podobna kot takrat, veste, če se vam v snegu nekje ustavi avto. In najtežji del je ga potisniti malo naprej, ne, da začne voziti. Potem, ko pa začne voziti, potem pa ponavadi gre naprej. Ne. In mislim, da smo zdaj v tem času, ko se še vedno potiska ta avto ven iz snega in zdaj upam, da bo ta potem začel peljati naprej. Treba vedeti še eno stvar, veste, če gledamo tako v daljši časovni perspektivi. Predlogi, ki jih je Rusija dala NATO in Združenim državam Amerike, niso novi. Take predloge je dala Rusija leta 2009 in takrat jih je NATO brez razprave zavrnil. Češ, z vami se sploh ne bomo o tem pogovarjali. Rusija je teh 100 tisoč vojakov postavila na meje ne zato, ker bi želela takoj napasti Ukrajino, ampak zato, da vzbudi pozornost in da doseže resno obravnavo svojih predlogov. To je prvotna funkcija, osnovna funkcija tega. Seveda, z nadaljnim razvojem lahko stvari pripeljejo do vojne. To je mogoče, ne? Ni izključeno, ampak ni neizbežno. In zdaj, seveda, pri tem upravljanju s to situacijo treba zelo paziti, da ne pride do incidentov, da ne pride do neumnih situacij, ki lahko potem povzročijo širše konflikte in da predvsem ta proces, ta dialog teče naprej. In tu se seveda lahko najdejo rešitve. Veste, ker na koncu, če vzajemo samo en primer,
Ukrajina ne bo dobila akcijskega programa za članstvo, ne? Membership Action Plan. To vsi vejo. Zdaj, članstvo Ukrajine v NATO ni stvar jutrišnjega dne. In zdaj, popolnoma možno bi bilo, da se na koncu doseže dogovor, da se reče v redu. NATO se ne more odpovedati svoji zavezi, da bo Ukrajina nekoč v prihodnosti članica, ampak ni treba, da je to jutri. To lahko odložimo, mogoče za 10 let, in med tem uvedemo celo vrsto ukrepov za krepitev zaupanja in za boljše obvladovanje vojaških dejavnosti na terenu NATO in Rusije, ki bodo omogočili potem nove korake. To je mogoče. Ne vem, če se bo to zgodilo, ne bom trdil, da je to verjetno, ne? Je pa mogoče. In zaradi tega se mi zdi, da je ta trenutek, v katerem se midva pogovarjava, pomemben, ne? Ker kaže, da vendarle določeni procesi dialoga tečejo. In zdaj jih je treba spodbujati, da bojo tekli naprej. No, saj, mislim, da ravno dialog in potem ravno diplomacija, ki iz dialoga izhaja, je tisto ključno, kar bo po mojem mnenju prispevalo k temu, da se te napetosti umilijo in da se zadeva reši tako, kot je za neko napredno družbo tudi ustrezno, in sicer, da mirno rešimo spore, ki jih imamo, in po vsej verjetnosti z dialogom in diplomacijo. Ja, veste, ampak to spet moramo vedeti. Ne? Ko jaz govorim o tem, ne bi rad izpadel pretirano optimističen. Jaz nisem optimist, jaz samo vidim priložnosti. Ne? Vem pa tudi, da so tukaj v ozadju zelo težke zgodovinske dediščine. Veste, predsednik Putin ima prav, ko opozarja, da sta Rusija in Ukrajina bile stoletja v isti državi. Ne? In da tu ostalo marsikaj tega, za katerega sta skupaj. Ne? Ukrajinci imajo prav, ko povejo, da so se dostikrat trudili, da bi dosegli svojo državnost, pa jim to Moskva ni dovolila in da zato ne morejo pristajati na kompromise, ki jih bojo spet pripeljali v položaj podrejenosti. In kako to zgodovinsko napetost preseči, to sploh ni lahka stvar. In vedeti morate tudi to, da niti Rusija, niti Ukrajina nista monolitni državi. V Ukrajini je seveda ukrajinski nacionalizem en fenomen, ampak je tudi veliko rusko govorečega prebivalstva, ne, ki ni istega sentimenta. V Rusiji je seveda ta interes ponovno vzpostaviti status velike sile za Rusijo, verjetno skupen, veliki večini pri Rusov. Ampak, ko gre za vprašanje, za kakšno ceno in s kakšnimi žrtvami, tu so najbrž precejšnje razlike. Skratka, za nobeno od teh držav stvar ni lahka. To je treba razumeti in seveda tudi ves nadaljni proces voditi z občutkom za te realnosti. Hvala lepa. Bova zelo na kratko šla še na tisto, kar sva načela na začetku, in to je Kitajska. Kitajska je danes postaja vedno močnejša kot pravzaprav neka največja vele sila danes in Evropska unija je pravzaprav močno odvisna od trgovanja s tretjimi državami in tudi, ko govorimo o Kitajski. Vendar obstajajo nekateri določeni zadržki, nam reču zadržki, ker na Kitajskem je pojmovanje človekovih pravic nekoliko drugačno, pravzaprav miselnost je mnogo čem drugačna. A vendar, ali je Evropska unija recimo temu nekakšen plen v narekovajih, da ne bo pomote, za katerega med seboj sedaj tekmujeta Kitajska na eni strani in Združene države na drugi s svojimi tehnologijami, giganti in seveda, kot vidimo, mnogimi vlaganji. Kako vi gledate na to vprašanje te razmeri v svetu napram Kitajski in recimo Združenih držav? Ja, veste, tukaj mislim, da Evropska unija ni v položaju plena. Ne? Evropska unija je samostojen dejavnik. In moram reči, kolikor imam jaz izkušnje s Kitajsko, je Evropska unija dejavnik, ki ga Kitajska jemlje zelo resno. Oni vidijo v Evropski uniji pomembnega partnerja. In veste, še nedavno tega sta Evropska unija in Kitajska nastopali skupaj, recimo v svetovni trgovinski organizaciji, sta delali skupne predloge za reševanje problemov organizacije, sistema za reševanje sporov, ne, kjer so Združene države Amerike blokirale imenovanje sodnikov za ta najvišji organ reševanja sporov, pa sta Evropska unija in Kitajska sodelovali in poskušali prepričati Združene države Amerike, da popustijo.
V času Trumpove trgovinske vojne sta si bili Evropska unija in Kitajska bliže kot Evropska unija in Združene države Amerike, ki je tudi imela svoje vojno-trgovinske ukrepe na področju jekla, aluminija in drugih proizvodov vizavi Evropi. Skratka, te reči niso tako preproste in tudi niso prvenstveno ideološke. V prvi vrsti gre za silo, ekonomsko moč in seveda razumevanje, kaj je politično možno. Kitajci vam bodo vedno povedali, da ima njihova država 5000 let zgodovine in da je ne morete dati v kalupe, ki so si izmislili veliko mlajše države v zahodnem svetu. Ne? In na ta način vam bodo tudi povedali, da bodo oni človekove pravice obravnavali na način, ki bo vezan na njihovo kulturno tradicijo. Ne? Manj individualističen, bolj kolektivističen in tako naprej. Skratka, vse to so deljene, široke in komplicirane slike, znotraj katere se mora Evropska unija znajti. In znajti se mora sama. Zdaj, tu ne bo mogla slepo slediti Združenim državam Amerike. Ne? Skupni zunanje politični predstavnik Borrell je neki priliki posrečeno izjavo, mi imamo podobna stališča, nismo pa identičnih stališč. In zdaj zelo zanimivo bo videti bližnje vrhunsko srečanje ne? Med Evropsko unijo in Kitajsko, mislim, da se bo to zgodilo še pod francoskim predsedstvom, če se ne motim. Ne? In v vsakem primeru bo to en trenutek, ki bo pokazal, kje smo. Kajti tako Evropska unija kot Kitajska imata interes, da medsebojne odnose stabilizirata, da jih ne peljeta v smer konfrontacije. In tu treba videti, na katerih točkah se bo potem to glavne moralo zgoditi, če se hoče imeti take odnose za naprej. Medtem ko odnos Združene države Amerike do Kitajske je drugačen. Združene države Amerike dojemajo Kitajsko kot rivala, ki ima namen nadomestiti vodilno vlogo, ki jo imajo trenutno Združene države Amerike. Jaz mislim, da je to zmotna ocena, da Kitajska te ambicije nima, niti nima ambicije, niti nima možnosti, da bi to dosegla. Treba pač doseči neko novo razmerje v vodilnih silah sveta med Kitajsko, Združenimi državami Amerike, Rusijo, seveda v določenih pogledih tudi Evropsko unijo. In to je proces, ki bo izjemno naporen, izjemno kompliciran in tudi tvegan. Tako da tu seveda se lahko hitro zgodi kaj narobe in zato mislim, da bi tudi Slovenija morala paziti, da ne vstopa v tole vprašanje Tajvana, ki je za Kitajsko eno življenjski vprašanj, na način, ki daje popolnoma napačen vtis, zakaj Sloveniji gre. Ne? Slovenija ima s Kitajsko tudi zelo dobre gospodarske odnose, ampak ne s Tajvanom. Ne? Ima odnose v kitajskih provincah Jiangsu, v Šanghaju, v Sečuanu in drugod, tudi z častnega konzula ima v Hongkongu. Ne? S Tajvanom nismo imeli kaj posebnega. Je težko razumeti, iz česa bi zdaj izhajale neke avanture, ki si jih bi Slovenija želela privoščiti vizavi Tajvanu. Zato ni nobenega domačega razloga, nobene utemeljitve. Hvala lepa. Sedaj pa bi morda proti koncu, namreč čas se nam izteka, zapustila to sedanjost oziroma trenutno stanje, v katerem smo in šla nekoliko v prihodnost. Zdaj, cilj Slovenije bi moral biti, da je v svetu stabilna in prepoznana kot napredna, zaupanja vredna država. Naša zunanja in evropska politika pa bi morali biti prepoznani po zagovarjanju tesnejšega povezovanja, predvsem spoštovanja in seveda tudi po posluhu državljanov in njihovih potreb. No in približno še pol leta se bo na ravni Evropske unije odvijala konferenca o prihodnosti Evrope, katere član sem tudi sam, in obravnava vse pomembnejše tematike, probamo vključevati državljane, kolikor je tole mogoče, saj je zaupanje v institucije Evropske unije še vedno na nizki ravni in državljani, to opažamo, imajo občutek, da so res oddaljeni od Bruslja. In v bistvu želja po tej konferenci, da se prisluhne vsem, tudi mladim, ki se danes vidimo soočajo z različnimi problematikami, in tukaj se odpira v Evropski uniji veliko debat tudi v vprašanju podnebnih sprememb. To je ena zadeva, ki bo več kot očitno vplivala močno na našo prihodnost in tudi odpira se vprašanje, da bi to moralo biti vključeno v delo zunanje politike.
Zdaj, ko pa govorimo o prihodnosti Evrope, je pred nami vedno tudi ta učinkovitost Evropske unije, o kateri sva pregovorila. Jaz se včasih sam pri sebi vprašam, pa verjamem, da tudi vi kot mnogi, ne, kam gre ta svet. In Evropska unija v bistvu v teh vseh spremembah nekako ni izjema. Bila je ustvarjena kot nek napredek, vizija boljšega, ampak jaz se bojim, pa to je izključno moje mnenje, da se z vzpostavitvijo teh gromozanskih institucij v Bruslju Evropska unija postaja pravzaprav nekako tehnokratska, počasna, v bistvu drugačno od tistega, kar je bilo prvotno mišljeno kot združena Evropa. In sam bi se želil nekako vse močnejše pozicije Evropske unije v svetu. Kako v bistvu pa vi vidite morda te spremembe? Bi morala Evropska unija več delati na svoji moči tudi na uveljavitvi od ene od vele sil in ali je sploh to mogoče glede na to, da vidimo več ali manj samo odzivanje Evropske unije, bolj kot ustvarjanje politiko v mednarodnem prostoru. Kaj pa vaše, kakšna je prihodnost Evropske unije? Glejte, po mojem mnenju je Evropska unija uspevala zaradi pragmatičnosti. Veste, v Evropi, v celotni evropski zgodovini nikoli ni manjkalo veliki vizij o Evropi. In kadar so se te vizije poskušale uresničevati na silo, kot je to poskušal Napoleon ali pa Hitler, ne, so tu prišle velike katastrofe. Evropska unija je odpravila vse to, ne, in je šla po poti postopnega, pragmatičnega združevanja. Ne. Premog in jeklo, carinska unija, kasneje skupni trg, kasneje monetarna unija in tako dalje. Ne. Ni pa še fiskalne unije, naprimer. Ne. Ampak to je bila ta smer. In zdaj, če gledamo v bližnjo preteklost Evropske unije, jaz se dobro spomnim 80-ih let, ko sem bil profesor na pravni fakulteti, in takrat je v prvi polovici 80-ih let bila v Evropi, v Evropski uniji neka situacija, ki so imenovali evroskleroza. Zlasti Britanci so kritizirali to evrosklerozo. In potem je prišel na čelo Evropske komisije Jacques Delors, ki je z močno podporo Helmuta Kohla in François Mitterranda naredil ta tako imenovani enotni evropski akt, ne, Single European Act. Ne. In ta enotni akt je nenadoma odprl neko perspektivo nove integracije Evropske unije, ki je imela neverjeten učinek na ljudi. Jaz sem dobival med študenti na pravni fakulteti v Ljubljani kar naprej zahteve za diplomske naloge na področju Evropske unije. Vsi so hoteli študirati Evropsko unijo, ki so videli, da je to neka prihodnost in da bo ta prihodnost tudi njihova. To je bilo sredi 80-ih let. Jugoslavija je še obstajala, niti še ni se začelo tisto resno razpadanje, ki je prišlo konec 90-ih let. Ne? In takrat sem poslal nekaj svojih najboljših študentk in študentov v Bruž na College of Europe, ne? College de l'Europe, ki je pač elitna institucija. Ne? Tako smo začeli. In hočem reči, včasih se iz teh resnih, pragmatičnih načrtov zgodijo velike spremembe tudi v javnem mnenju in pripadnosti ljudi evropski ideji. In nekaj podobnega je treba zdaj doseči. Po mojem mnenju se to da doseči s transformacijo na področju zelenega in digitalnega prehoda. Ampak treba je vedeti, tukaj ne gre prvenstveno za zmanjšanje toplogrednih plinov ali pa za večjo, rekel bi, avtomatizacijo, robotizacijo in digitalizacijo. Ne, to je treba narediti na tak način, da bodo mladi ljudje videli priložnost v tem. Mladi ljudje že vidijo zaskrbljenost pri ne, podnebnih spremembah, ampak treba je pokazati, da se s podnebnimi spremembami odpirajo perspektive za zanimiva delovna mesta, za neko kreativno vlogo v prihodnosti, da se tudi z digitalizacijo vse to počne, da se odpirajo neke možnosti, neki novi horizonti, ki bodo pomagali mladi generaciji. To je treba doseči na praktični ravni. In zdaj seveda, Evropska unija je pomemben korak naredila lansko leto, ne, ko je šla hrabro v te projekte. Tukaj se je tudi že nek napredek začel dogajati in jaz upam, da bo konferenca o prihodnosti Evrope znala povezati vse te reči. Ne. Kajti, veste, ena stvar je imeti vizijo transformacije, druga stvar je mobilizirati ljudi okrog te vizije. In ta mobilizacija je možna, če bodo ljudje prepričani, da je tam prihodnost za njih. In ko govorimo o ljudeh v Evropski uniji, govorimo o mladih ljudeh. Moja generacija, veste, pač mi smo naredili svoje, vse imamo v bistvu kar dobro, če smo še pri zdravju in dobrem razpoloženju, ne, ampak problem je za mlade. Morate razmišljati, kako bo čez 10-20 let. In seveda to ni samo, da ne bo preveč
segrevanja in meteoroloških pojavov, ne, takih katastrofičnih, ampak tudi kako se bodo odpirale perspektive za nova delovna mesta, za nove poklice, za nov način organizacije, ekonomije, družbe, vsega tega. In to bi morala konferenca nekako omogočiti, eno tako vizijo. Zredno me veselino, da ste v bistvu izpostavili mlade. Jaz sem zelo mlače za to, kar predstavljam, a vendar z mladimi zelo veliko sodelujem in točno to je njihovo vprašanje oziroma njihovo mnenje. Kaj je to za njih? Tako, ja, kako se Evropski uniji pridružiti? V bistvu si želijo začutati Evropsko unijo v smislu pripadnosti, da se nimajo zgolj in samo za Slovence, Avstrice, Mađare, ampak da se imajo tudi za Evropejce. In jaz mislim, da Evropska unija in tudi prihodnost, konferenca o prihodnosti Evrope bo morala ponuditi točno to, kar ste povedali, da se mladi čutijo pripadni Evropski uniji in da jih tam čaka prihodnost. No, seveda, in to mora biti praktično izraženo, veste, ker ne gre za to, da bi se sklicevale nekakšne konference, razprave, skupščine državljanov, ki naj nekako politično razpravljajo o stvarih. To bo tudi dobro in je prav, da se naredi, ampak ključnega pomena je, ali se bo lahko naredil en razvojni model, ki bo mlademu človeku v Sloveniji, v Španiji, na Finskem, na Poljskem, v Romuniji, kjerkoli pokazal, aha, to bomo delali zato, da bomo imeli dobro eksistenco, ki bo lahko nekaj časa v Sloveniji, nekaj časa na Mađarskem, nekaj časa v Španiji in tako dalje. Pri mladi generaciji je to danes zelo možno. Se mi zdi, da so zelo adaptabilni, zelo hitro se znajde v novih okoljih. Recimo tudi ta projekt Erasmus je izvrstno pokazal, kako to sploh ni težko. Ampak seveda, da bi pa ta stvar funkcionirala, mora biti perspektiva eksistence. Ljudje morajo vedeti, če grem tja, bom od tega lahko dobro živel, od tega bo tudi moja prihodnost odvisna, lahko si družino ustvarim tu ali tam. In seveda, to še mi ne znamo. Tega Evropa še ne zna narediti. Ne? Jaz upam, da bo se usposobila za to. Ja, hvala lepa. Jaz ugotavljam, da morda ne celo samo Evropa, tudi v Sloveniji imajo mladi, no, bom rekel, vključno z mano, kljub temu, da sem sedaj bolj v privilegiranem položaju kot poslanec, največje težave. Torej, kako priti do stanovanja, kako priti do ustreznega delovnega mesta in drugo. Čas naj nekoliko preganja, tako da predno zaključiva, smo dobili še vprašanje iz publike, in sicer vezano najverjetneje na najin začetni del debate. Vi kot bivši predsednik republike, sem vas takrat spremljal še kot pravzaprav otrok, no, ste imeli zelo načelno politiko in ste vedno izrazili svoje mnenje, ko je bilo to pričakovano in tudi potrebno. Danes pa nekako opazujemo, da pri aktualnemu predsedniku republike morda vsaj v takšni meri tega ni zaznati. In Nec naj sprašuje, oziroma predvsem vas, no, kako ocenjujete neodzivnost sedanjega predsednika republike pri razgradnji države, ko je pod vprašanjem ustavno pravni red demokratične republike? No, gledajte, zdaj, tu jaz bi odgovoril s tem, da bi opisal, kako si predstavljam vlogo predsednika republike. Ne bi želel se spuščati v konkretne dejanja, izjave ali opustitve izjav in podobno. Ne, v tem se da je marsikaj možno povedati, marsikaj je tudi že bilo povedano. Ampak tisto, kar se meni zdi posebno pomembno, je to, ne, predsednik republike je izvoljen na splošnih volitvah. On ima neko odgovornost do javnosti kot celote. In jaz sem to razumel kot zavezo k aktivnemu delovanju in k zavzemanju stališč o pomembnih vprašanjih. Seveda, vedel sem, da če se to počne, če zavzemate stališča o pomembnih vprašanjih in če izkazujete neko dosledno linijo, ne morete ugajati vsem. To je nemogoče. Vi boste nekaterim všeč, drugim ne. In prav lahko se zgodi, da bo več tisti, ki jim to ne bo všeč, kot onim, ki jim to bo všeč. Ker veste, na vse zadnje ljudje imajo tudi radi bolj tak konformističen pristop, tudi radi imajo tudi kakšno iluzijo včasih in če predsednik republike nekako ne služi temu sentimentu, temu tej navadi ljudi, potem seveda mora računati, da pač ljudje ne bodo zadovoljni. Ne? O čem reči, veste, zavzemanje stališče lahko tudi pot do nezadovoljstva dela prebivalstva. Ne?
Tako da tu se kaže, da vloga predsednika republike ni lahka, ampak po mojem mnenju je tako. Predsednik republike mora imeti nek moralni kompas, mora biti, ko bi rekel, imeti stališča, ki so jasna, ki jih ljudje prepoznavajo in ki jih pove in konkretizira, kakor oceni, da je to potrebno. To je bil moj pristop in jaz mislim, da je tak pristop potreben. Ampak vem pa tudi to, veste, vsak človek je drugačen od drugega in vsak predsednik je drugačen od drugega. In če bomo imeli kdaj predsednico, bo tudi predsednica drugačna od vseh njenih predhodnikov predsednikov. Ne? Tako da, glede, to je to. Doktor Tirk, najlepša hvala za vaše odgovore, vsa videnja in mnenja. S tem zaključujemo današnji pogovor o položaju Slovenije v mednarodni skupnosti in seveda tudi razmerah v svetu. In ja, res živimo v času velikih sprememb, ki so včasih negotove, a vendar lahko sodelovanju, ki ima v ospredju temeljne človekove pravice, svobodo, spoštovanje vladavine prava in ne nazadnje naše različnosti, dosežemo nek napredek za našo skupno prihodnost. No in tudi cilj LMŠ je, da seveda po volitvah to sodelovanje, predvsem pa spoštovanje in dialog v zunanji politiki ponesemo na novo raven, na tisto, ki je za diplomacijo seveda primerla. Menim pa, da se oba lahko strinjava, no, da Slovenija vseeno čaka na določenih zadevah še nekaj učenja, predvsem pa po vsem tem, kar nas je doletelo v zadnjih dveh letih, da je nekako čas za to normalizacijo, ki nam bo spet prinesla potreben razvoj in rešitve za naprej. Spoštovani gospod doktor Danilo Türk, bivši predsednik Republike Slovenije, jaz se vam še enkrat iskreno resnično zahvaljujem, da ste bili danes moj gost. Vam, drage gledalke in gledalci, pa želim lep večer še naprej in nasvidenje do prihodnjič. Hvala lepa. Hvala vam.